jaz sem Vladka in malo sem si privoščila svojo prijateljico Suzano. Jaz bi lahko zdaj umrla, samo bi še malo živela. No. Kaj pa se je dejansko zgodilo, pa si poglejte v Kadžar Aventuri. Evo, mi smo redi. Naš lepotec je redi. Edina stvar, ki ni redi, je Suzana, ampak to je točno to, kar hočemo. Kličemo Vladko. Živjo, Vladka. Ja, dajmo Suzano kar ven prepelati. Yes, gremo. Mamo jo, naj se začne. Suzana! O, zdravo. Žiga, jaz sem danes malo tvoj gostitelj za tale dan. Hate you. Konc dneva je boš rekla love you. Res love you. To je varianta, jaz bi te povabil, ker sem različ. Da se jaz sedem tja za Olan. Boš lahko petko vozila, draga moja. Dajmo to narest. O, prede komuce. Imaš rada ovinkaste ceste? Ja. The best. Pol sva pa Suzana na pravi poti. Šesta. Če boš slučajno zapeljala kam offroad, štiri kolesce. Jo, kaj ste me totali zavozi, to preveč gre. Zdaj pa že meni malo slabo. Res, res. Dajva se meni, ker kajla malo stav. Gremo pogledat Sočo, ne? Zdravo. Pa še skoči? Ne, jaz pa grem zdaj v Goriška brda. Ne, ne. 3, 2, 1 so prvič na glavo dol. Zdaj sem živčna. Ljubim to življenje. Gremo. Dih, izdih. O, da ves, jo je. Hvala, hvala. Je bilo. Obožujem adrenalinske, ampak to je bilo pa najbolj adrenalinsko doživetje v celem mojem življenju. Ej, hvala vam, celi ekipi. Kdorkoli stoji za tem, moja draga prijateljica, le zdaj pa malo, lahko solzic. Hvala vam vsem. To je to, hvala vam, Renault Kadžar. Bilo je fenomenalno, če pa želite tudi vi se zapeljati z Renault Kadžarjem, pa se prijavite na brezplačno testno vožnjo. Hvala, to je to, čau! Yeah!